Simobil. Vedno zame. Presenetljivo, vendar resnično, da mora vaš vložek v dneh med menstruacijo, ko nekaj časa sedite in na to nenadoma vstanete, v trenutku sprejeti tudi do 20-krat več tekočine kot običajno. V takih trenutkih potrebujete zanesljivo zaščito, ki jo nudi novi Always Ultra. Njegovo edinstveno pojno jedro Optima Absorb izredno hitro opije tekočino in jo varno shrani v notranjosti. Sedaj se lahko počutite varno in samozavestno, ko bi se tudi ostale stvari zgodile tako hitro. Always. Prisluhne vašemu telesu. Always Ultra Night. Always z najboljšo zaščito. Sedaj na voljo tudi v dvojnem pakiranju. Ti je všeč? Tvoja hčerkica je tako srčkana, da bi jo kar pojedla. Kaj? Ti pomivaš posodo prostovoljno. Ne jaz. Pril Power Gel pomiva skoraj sam. Pril Power Gel odstrani celo trdovratne masne madeže enako učinkovito kot lopatica za maščobo. Neverjetno, kako Pril otrok spremeni moškega. Pril Power Gel učinkovit kot lopatica za maščobo. Henkel kvaliteta. Lahko vzamem to? Aha. In to? Moje čistilne robčke tudi? Ne, hvala. Sem občutljiv tip. Imam svoje. Zdaj ima Nivea Visage dve vrsti čistilnih robčkov. Ene za normalno in mešano kožo, druge za suho in občutljivo kožo. Novo, koži prilagojeni čistilni robčki iz družine Nivea Visage. Vam je dovolj neprijetnih vonjav? Stran z njimi! Nov Calgonit Citro Fresh osvežilec 2 v 1. Odstrani neprijetne vonjave in vaš pomivalni stroj odišavi z vonjem svežih limon. Calgonit Citro Fresh za trajen von svežih limon. Sedaj tudi z vonjem mediteranskih pomaranč. Novi Orbit Cherry Mint. Z osvežujočim okusom višnje in mete. Orbit ščiti moje zobe. Orbit Cherry Mint. Najokusnejša zaščita pred kariesom. Pravkar boste deležni ugodja, ki ga ni bil še noben moški do zdaj. Novi gel za britje Gillette Series. S sestavinami, kot je poživljajoče olje čajovca, bo vaša koža videti zdrava in zadovoljna. Novi gel za britje Gillette Series. Velika poletna razprodaja tekstila in obutve. Do minus 50%. Sport 2000. Plačujte drugače. Za cestnine brez gotovine. Še nikoli tako nore cene Quanta. Quanto. Dolgotrajna svežina brez primere. Gremo s tvojim avtom. Prehiti ga. Desno, desno. Še je rumena. Situacija, ki vas poti? Ne izdajte skrivnosti. Novi Secret Air Comfort stik uravnava potenje. Njegov Air Comfort sistem pa pusti koži dihati. Z nepremagljivo Air Comfort zaščito Secret stika ste tako lahko vedno najbolj sveži. Novi Secret Air Comfort stik. Novi dnevni vložki Always Flexible so tako udobni, da ne boste hotele sleči svojih hlačk. Sledijo vašemu gibanju, saj so novi dnevni vložki Always Flexible mehkejši in bolj prožni kot kdajkoli prej. Novi Always Flexible, udobje, ki se mu nočete odreči. Nad nove probleme z našo sodnico. Nobody else's mom is on TV. Do children rape other children? If I could finish. Well, maybe if they drop. Let me finish. Yes, Amy? Please refer to me as Judge Gray. And we'll be right back. Naša sodnica. Jutri ob 20. na Pop TV. Mary Higgins Clark. Misteri zločina. Verjel je, da je to njegov srečni dan. You won some money on the lottery, didn't you? I really have to celebrate this with you. Is he okay? He's dead, Jack. It's like a heart attack. Did you find his ticket? So you're saying someone did something to him to get a lottery ticket? But you're an actress, not a private detective. I'd like to talk to my husband if you don't mind. Ta srečni dan, v nedeljo ob 20. na Pop TV. Detective Cole, Dr.